Sem Urška Cinta iz zasedbe Sentido Project in poslušate oddajo Radioaktivno. Suelto el pelo,
L'ansia, l'anhelo de volar. Mi ciudad es de viento. Yo voy a paso lento, comparto el aliento. Soy lo que siento, respiro. Perfume de alegría, qué suerte la mía. Día a día, ¿por qué? Yo soy el movimiento tal y como te lo cuento. Riaquita, tataquita, cumpa, tataquita, cumpa. Tacanica, tica, tica, taquita, tataquita, cumpa. En modo movimiento. Modo movimiento, sentido project, album Ekos, Urška pa z mano. Lepo zdravo, da je radioaktivno. Dobar dan, Živo. Bi lahko rekli, da se daj odmevate? Jah, mogoče pa zihar, ne? Za nami je predstavitveni koncert albuma Ekos, se pravi odmevi. Tako da upam in sem prepričana, da na nek način odmevamo še vedno. Bil je to en krasen dogodek, predstavitev samega albuma. Tako da dogajala se je v City teatru v Ljubljani, ki ima pač v bistvu mogoče predvsem preko Big Benda, RTV Slovenija razvito malo bolj tudi resnejšo glasbo, ne, jazz, pa konc koncev tudi svetovno glasbo. In že zaradi tega sem v bistvu kar vesela, da smo lahko tam nastopili. Ali preko glasbe odmevate? Ja, upam, da odmevamo preko glasbe. Zdaj pa, če iščeva prenesem pomen, upam, da zaradi tega, ker je nekomu všeč. Če ne, drugače pa, ja, imamo tudi svoj zvok, ne? In nič, mogoče jaz skozi iščem nek odmev kot ustvarjalka, zaradi tega, ker v bistvu združujem tudi to glasbeno ustvarjanje predvsem s plesnim in mi je to pomembno, da v bistvu v svoji plesni praksi iščem glasbo. Ne? Se pravi, to čist mogoče iz naslova flamenka, ne, kako se to telo sliši v samih nožnih perkusijah, konc koncev, plonskanju, tleskanju in pa potem mečkan v razširitvi, v nadaljevanju samega plesa, ne, tudi zdaj na nek vokal. Omenila si ples, gre potem pri Sentido Project za povezavo plesa in glasbe? Ja, projekt je v letu 2019 nastal prav s tem namenom, da se v bistvu obe disciplini čisto enakomerno povežeta. Tako da je bil v osnovi in vse od začetka zastavljen kot koncertni projekt, se pravi koncert s plesom ali glasbeno-plesni dogodek. In ja, na ta način smo se tudi vse do zdaj ukvarjali, ne, s svojim izdelkom, ne, bolj odrsko, bolj performativno. Tako da Ekos je tukaj nedvomno en mejnik, kajti gre za naš debitantski album, gre za prvo resno snemanje, za prvi resen trenutek, v katerem smo bili soočeni se ukvarjati izključno pa samo zvokom in zvočnostjo, z glasbo. Torej si morala svojo prvo dejavnost ples potisniti nekoliko v zadje? Ne, ni čisto tako. Moj ples zveni. Tako da seveda je albumu, ne, oduzeta ta vidna dimenzija, ampak mislim, da je glih ta način, kot si preumenil, ne, modo movimento, način gibanja, kot nek koncept lepo komponiran v album. Se pravi, skozi se to telo tudi sliši. Je potem ta album tudi odraz tvojega bivanja v Španiji? Tega ne bi mogla trditi. Mislim, da na Španijo v bistvu ga ne veže čist nič, ne, kot tudi mene. Ne. Razen seveda tega, da sem se tja odpravila na sam študij flamenka in da je bilo to zelo, zelo pomembno obdobje zame, zaradi tega, ker sem bolj resno vstopila v to neko zasledovanje glasbe, v to, da sem odkrila, kaj še vse pa lahko na tujih odrih ali pa predvsem v tuji kulturi zasledimo, kar nam ni domače. Ne. Predvsem tukaj v Sloveniji, ja, je glasba pač ali zdaj v tej ljudski pojavnosti, recimo med ljudmi, ali pa je zelo rezervirana mogoče na koncertna prizorišča. Medtem, ko pa je prav dotično v Španiji zelo lepo videti to glasbo, ki se povezuje s plesami, nekako diha med ljudmi kot del kulture. Ne. Se pravi, tam bo nekako v jazz klubu vsak prostor bo dihal dvojnosti tega dogajanja. Ne. Tako da je tudi veliko mojega časa bilo zaznamovanega s tem, da sem enostavno sobivala z ljudmi v jazz klubih, se tam na ta način učila zelo izkustveno, no. In hkrati predvsem začela kot ekstremna
oboževalka tega, kar poslušam. No. Za uvod smo slišali skladbo Modo Movi Miento, pa popravi me, ker ti nisem govoril španskega jezika. Močeš kaj besed o tej skladbi? Modo Movi Miento je nastala v bistvu v času, ko smo se pripravljali na koncert v klubu Cankarjevega doma. Nastopili smo v ciklu sodobnega flamenka Noche de Tablao, ki ga jaz organiziram vse leta 2017. In tisto je bilo prvo leto, ko sem imela priliko oblikovati program, ki je potekal scela v prostorih Cankarjevega doma. Tako da smo zato kot, v bistvu smo ustvarili nov repertoar, program, ki smo mu nadeli ime Solo Andar, se pravi samo hoditi. In Modo Movimiento, način gibanja, je bil ravno tisto vodni komad v cel program. Drugo, Inefable? Inefable, v bistvu je mogoče tudi bolj iz tistega obdobja, pomeni neverjetno v prevodu. In gre za eno super, zelo z energijo nabito bulerijo. Se pravi, bulerija zaradi tega, ker tja to recimo slogovno zaradi metričnega sistema spada. Je pa tako, da mi zares flamenka ne delamo. Ne? Mi se bolj ukvarjamo z nekimi ritmičnimi vzorčenji, ki izhajajo iz tam, pa mogoče sem ter tja s kakšnimi harmonskimi postopi, ampak samim sledenjem neki tradiciji ali pa nekim formam, ki pač obstajajo v tradicionalnem flamenku, s tem se ne ukvarjam. Oh,
Sentido Project, Urška z mano, album, ki ga poslušamo, je naslovljen Ekos. V letu 2019 segajo vaše korenine. Ja, tako je. Mi smo prvič nastopili v Novom Pazaru, v Sandžaku, na jugu Srbije. Kjer je... Popolnoma drugačnem okolju, kot je ta glasba. Ja, ali pa tudi ne. Zaradi tega, ker v bistvu umetniški vodja tistega festivala je odličen flamenko kitarist Mirza Redžepagić, kolega, ki je takrat za to svojo prvo edicijo festivala nekako želel program čim bolj razbarvati oziroma obarvati z različnimi stili, ne, in različno svetovno glasbo. Tako da tam je bilo seveda slišati vse živo, ne, mogoče dlje iz balkanske regije, vse do Turčije, pa potem seveda vse do Španije, centralne Evrope. Tako da tisto povabilo je bila nedvomno spodbuda, da si zastavimo projekt bolj resno in seveda naredimo nek tak lep zaokrožen celoten program, ki najbolj zaobjema v bistvu to, s čimer se mi ukvarjamo, to našo raznolikost med konc koncev so ustvarjalci v tem bendu. Ne? Vsak prihaja iz nekega drugega ozadja. Ne? Ali bolj iz džezovskih voda, ali mogoče bolj Nino Moreški, če tukaj seveda za izpostaviti kot mogoče najbolj versatilen tokalc na naših tleh, ne? Ali pa mogoče celo širše. Regionalno, kaj ti res je mojster indijske metrike, indijske glasbe in pa Afrike. Tako da njegov način razumevanja glasbe
izhaja iz tukaj. Tako da tudi mi moramo nekako se sporazumeti med sabo še danes, po teh 5 letih delovanja, da pridemo, da ugotovimo, o čem govorimo, ne? Ker vsak tako izrazito prihaja od drugih. Mogoče še razložiš pomen besede sentido. Ko sem jo vpisal v Google Translate, mi je ven brglo, da je to smisel in sicer po portugalsko. Jah, sentido je v bistvu razum ali pa čut. Mogoče širše se razume kot samo razum. Občutek tudi, ne? Se pravi, jaz sem takrat nadela to ime čist iz neke potrebe po širokosti, ne, same besede po tem, da ni enostavno enoznačna. In ja, mogoče bi danes dala drugačen naslov našemu projektu, ampak ja, to spada v leto 2019. Ste 5-članska skupina, enega člana se zdaj si že omenila, mogoče še ostale? Od samega začetka smo tukaj s Tadejem Kamplom, basist in skladatelj, producent glasbeni tudi, ki je zmiksal in masteriziral naš album. Potem seveda Nino Moreškič, mi smo bili nek tak osnovni trio, v katerem sta bila sprva tudi Tomaž Pačnik, pianist, in pa Mitja Obed, plesalec. Potem pa smo nekako naše sodelovanje zaključili in se je band bolj razširil, malo bolj izrazito v glasbeno smer. Se pravi, tukaj sta Primož Flašman na saksofonu, on je tudi član Big Banda RTV Slovenija, in pa Arsenije Krstič, ki je mladi pianist, ekstremni talent, ki študira in oziroma je pravkar zaključil svoj študij na Dunaju. Potem bi na nek način lahko rekli, da ste kar super skupina, glede na imena v zasedbi. Upam. Pa verjameš, ali ne, da celo umetna inteligenca pove vse člane zasedbe pravilno, kajti veliko krat se pri imenih članov zasedbe zmote. Je to preizkušeno? Ja. Zanimivo. Ok, super, potem pa ne vem, kako to sicer funkcionira, ampak so nas že dovoljkrat notor vneselno. Tretja, ki bo vam zavrtela, bo Martinete. Martinete, ja. To pa v bistvu najbolj iz sveta flamenka. Ne, se pravi, kaj ti martinete označujejo stil, slog, zvrst, ki spada v eno najstarejših oblik flamenka. Ne. Se pravi, bila, v njej je mogoče pisal že Federico García Lorca, ne, kot o cantejondo, se pravi, tistem najglobjem, kar prihaja iz andaluzijske zemlje, iz andaluzijskega grla konc koncev. Ne. Ampak to je bila zgolj in samo inspiracija, tako da naše martinete se gibajo nekje druge, so v bistvu perkusivna kompozicija, ne? Se pravi tokalska kompozicija, ki je nastala med mano, se pravi z udarjanjem nog in Nino Moreškičem, tokalcem. Thank you.
Sentido Project Eko s album Urška Zmano. 7 odmevov slišimo na vašem prvencu. Ga označite kot pravi album ali kot EP? Jaz mislim, da kar bo pravi album. No. Je pa res, da jaz sem mogoče v tem svetu popolnoma nova. Ne? Kaj ti to, da do zdaj je bilo moje ustvarjanje res odrsko. Tako da je cel ta svet same izdaje albuma in vsega, kar pride zraven, zelo nov zame. Kdo je avtor glasbe, kdo skrbi za besedila? Večino skladb je napisal Tadej Kampl, besedila zanje pa jaz. Potem pa so tukaj Martinete, ki so moja kompozicija. Kot sva rekla, že v telefonskem pogovoru so besedila v španščini, sicer so bolj minimalistična. Ja, španščina je bila eno dolgo obdobje jezik, v katerem sem jaz mogoče najlažji ustvarjala, najlažji pisala, ker se mi je tudi zdel nekak najbolj mehak, najbolj poetičen, najbolj barvit. No. In mi je bil celo v tem smislu precej bolj domač kot slovenščina. Zdaj se je to sicer mečken spremenilo, ampak se mi zdi, da v kontekst Sentido Projecta, našega benda, glasbe, ki jo delamo, španščina nedvomno paše. Kaj pa tematika, ki jo naslavljaš v besedilih? Je pa raznolika in tudi v samem albumu se mi zdi, da je mogoče to videti, da gre za nek konc koncev pregled obdobij, ne, za nek sprehod čez ta čas, čez te odmeve, ki so se nabirali v naših različnih ustvarjalnih obdobjih in mogoče ga je najbolj zaznamoval naš izlet, naša turneja v Mehiko. Ne, marca in aprila letošnjega leta, zaradi tega, ker je bilo za njo treba album nekako, oziroma program nekako obogatiti. In v tistem obdobju sta nastala Lunatika, Iris, tudi druge skladbe so dobile neke izostritve in tisti komadi so v besedilih mogoče rahlo bolj igrivi, rahlo bolj lahkotni, zaradi tega, ker jaz sem tudi razmišljala zdaj prvič v resnici grem pred publiko, ki me popolnoma razume. Ne? Ker v Sloveniji ali pa mogoče širše, kjer nastopamo, seveda ljudje razumejo španščino, ampak ni to njihov prvi jezik, ne, večinoma. In zdaj pa je to bilo res tako, tako da je bila posebna trema nastopati pred špansko govorečim občinstvom in biti ne špansko rojena oseba oziroma, ne, se pravi, španščina je tukaj res nekaj, kar mene spremlja vse od 8. leta in sem nekako rasla z njo nekako, kot mejhna sem se že čist našla v njej, no, ampak ni moj matern jezik. Ne mi reči, da si slučajno španščin porala iz tele novel. Seveda, se sem Slovenka, ne? To je, španščina je nedvomno prvi stik z njo, je bil preko telenovel, preko tega, da preživljaš čas babico in televizija gori. Pa tako, no, v telenovelah se španščine v bistvu dost preprosto naučiš, zaradi tega, ker gre sploh mogoče Mehičani tako ekstremno pravilno izgovarjajo, ekstremno tudi, pravilno govorijo, formirajo same stavke. Ne? Medtem, ko Španci imajo tukaj malo več kompleksnosti in v sami izgovorjavi in potem sam jezik se tvori malo bolj kompleksno stavke. Ne? Tako da mene je potem seveda bolj potegnilo v našo evropsko španščino, ne špansko španščino, tako da tukaj, v tem se gibam zdaj. Urška, kaj misliš, katere skladbe pa so po mnenju umetne inteligence vaše najbolj izstopajoče? To pa si ne bi upala kar takole. V bistvu, čeprav, mogoče bi stavila na Solo Andar, zaradi tega, ker je bil mal bolj izpostavljen komad, glede na to, da je takrat v času korone nastal in je bil dejansko posnet in tudi predvajan na Valu 202 pa še na kakšnih drugih radih. Se mi zdi, da je tudi najbolj tak popularen in najbolj pop repersko mal zastavljen, tako da ja sem prav ugotovila. Verjetno ti si, ampak umetna inteligenca ni. Ona našteje naslednje, pa se ne smejate. Flamenco Dreams, Echoes of the Past, Rhythms of the World, Silent Whispers, pa Dance Elements. Vidim, da si čudno pogledala. Nobena izmed teh skladb ne obstaja, ne? Tako da srečno umetni inteligenci. Bova pa naslednji vašo zavrtela in sicer bo to Memoria. Ja, Memoria je tudi mogoče iz malo novejšega obdobja. Pomeni spomin, ne? To mislim, da pa je. Seveda Slovencem razumljivo, no. Ja, in če skladba je trodelna, pa dvodelna,
prvi del je res tak zasanjan, mal distopičen, no. Izhaja iz neke inspiracije, tukaj moja je bila uspavanka, Nana, in rečejo v Andalusiji, kjer se vedno plastijo te zlogi Ea, Ea la Ea in tako naprej, ker je treba otroka nekako pomiriti, ne. Tako da prvi del je vokalni in tudi zadnji del je vokalni, vmes pa se zgodi en mal drugačen energetski naboj. Yeah.
Memoria in Sentido Project. Prej si omenila promocijo, prva uradna je za vame. Kakšen je bil sprejem odmevov? Mislim, da zelo lep. Mislim, da zelo lep, zaradi tega, ker je bila z nami tista naša nekako zvesta publika, ki nas že nekaj časa spremlja in je zato tudi meni, njeno mnenje blazno dragoceno, zaradi tega, ker imajo tist vpogled naprej in potem. Bi si pa, če sem čisto iskrena, želela, da bi bil naš koncert bolj obiskan. No? Pa mogoče ne sam naš, ampak še kakšen drug koncert resnejše glasbe ali pa glasbe, ki ni tako, ki se ne premika toliko v nekih popularnih vodah. Zaradi tega, ker se mi zdi, da kar opažam, da so zelo, zelo kvalitetni koncerti, ne nazadnje tudi džezovski koncerti, precej slabo obiskani, oziroma slabše, kot so bili pred pandemijo. Je potem vaš koncert kombinacija glasbe in plesa? Ja, multidisciplinarni projekt, če lahko se tako pogovarjava. Ne. Tako da ples je tukaj vedno osnova, ne, nekako bistvo. Ja, no, tako. Zame ples in glasba obstajata v neki enosti, ne, v neki skupnosti. Enkrat me malo bolj zanese na, v projektih, ne, predvsem gledaliških, na bolj to prizoritveno stran, bolj na plesno, spet drugič pa bolj na glasbeno. In Sentido Project je v bistvu edini izmed teh projektov, s katerimi se ukvarjam, ki res funkcionira tudi na glasbenih festivalih. No. Prej si že omenila Mehiko. Mehika ponovno prihaja novembra. Ja, imeli smo dovolj veliko srečo, da smo uspeli zelo nekako, če nisem skromna, navdušiti v našem prvem obisku. Ob našem prvem obisku. Že takrat smo bili v bistvu del kar fajn velikih odrov, lepih festivalov in tudi zelo lepa obiskanost ljudi je to bila. Itak je v Mehiki neka kritična masa zelo drugačna, kot kar pri nas. Sploh pa sem opazila tako, da je to, ne vem, enostavno vrednotenje umetnosti pri njih ekstremno visoko in v marsikakšni izkušnji, ki sem jo tam imela, bi lahko rekla, da se lahko Slovenci sam zgledujemo potem. Ne. Po načinu, kako se hodi v gledališče, kaj se dela v gledališču. Ja, in enostavno neko blazno spoštovanje, no, do umetnosti se mi zdi, da je tam zadihati. Zato sem toliko bolj vesela, da smo bili deležni spet povabila tja. Spet so pred nami festivali in pa mogoče je to za izpostaviti tudi koncert v zelo emblematičnem teatru Esperanza Iris v Ciudad de Mexico, ki je eno najstarejših gledališč. Tako da res na programu gledališča lahko zasledimo sama ogromna imena svetovne glasbe in jaz se že bojim. In imam že tremo zato, ker prihaja na vrsto 17. novembra, ko bomo stali na tem odru. Mislim, da bo naslednja kar primerna Iris. Iris je za moje pojme, za moj občutek, za mojo vizualizacijo glasbe najbolj latino skladba. Kaj ti zdaj tako, no. V tem našem prostoru slovenska se skozi zaletavamo v neke stereotipe, ne, flamenko marsikdo takoj potisne v nekaj latino, ne, tukaj jaz mislim, da bi se dal zelo veliko se pogovarjati, kaj ta latino sploh pomeni in kaj zares obsega. Ja, ampak se mi zdi pa, da Iris je neka taka vesela skladba, ki je pri Tadeju nastala v tem zelo vedrem pogledu na vse, kar nas čaka v Mehiki, tako da jaz kar slišim to inspiracijo v njeno. Thank you.
Urška je zasedbe Sentido Project z mano vodaje radioaktivno Ekos je album, ki ga vrtiva. Album je šel v digitalni obliki ali tudi na fizičen nosilcu zvoka? Seveda je išel tudi kot CD. Jaz sem mogoče že tista generacija, ki vedno manj, mislim, posluša same CD ali pa jih vedno manj uporablja. Še vedno jih zelo rada kupam, da podprem ustvarjalce, ampak glasbo bolj poslušam naprimer na Spotify ali pa na Apple Music. Se pravi, na vseh teh digitalnih platformah je album dostopen. Lahko pa seveda CD-je kupite tudi na spletni strani založbe Celinka in pa na naših koncertih. Je že kaj odziva stojine, glede na to, da je glasba na streaming platformah? Kaj odziva stojine tudi iz Mehike, kamor greste? Ja, predvsem iz Mehike, seveda trenutno, zaradi tega, ker je cela tale turneja pred nami že v manj kot enem mesecu in je tudi prilika, da se samo delo izpostavi s tamkajšnjimi kritiki, mediji in tako naprej. Na naslovnici albuma ste vi, odeti v tiste vroče, bojevite, rdečo-črne tone. Ja, to je zelo pop cover, ne? Ja, bi lahko rekli, je tako klasičen. Ja, ja, zelo, zelo bendovski in ni bil čist predviden, ne? Da bo ta fotografija nastala točno tako. Mal smo se igrali v studiu in v bistvu je spontano prišlo do te neke in postavitve in umestitve, ne, v to fotografijo. Tako da, ja, definitivno zaznamuje celo letošnje leto ta fotografija, ker je nastala za turnejo v Mehiki in tako postala tudi naslovnica albuma Ekos. Sicer pa več informacij o vas na družabnih omrežjih, kot sem preveril, spletne strani nimate? Ne, nimamo. Kot rečeno, smo skozi do zdaj delovali, ja, na odrih, tako da računamo s Facebook računom in pa Instagramom, spletne strani pa tukaj še ni. Pred zadnjo, ki jo bo vas pustila, bo Lunatika. Lunatika je tudi skladba, ki je nastala letos pred odhodom v Mehiko. Mudil se je. Treba je bilo zelo po nekem hitrem sistemu prideti do besedil in najlažje je bilo nekako malo pokopati po sebi in prvo osebno napisati skladbo. Skratka, gre za norico. Gre za norico, ki nekako išče zemljo, prizemljitev in potrebuje gravitacijo. Siempre, menos la ley de gravedad.
cuerpo colocado en la superficie de tu luna, perdido por el sonido, atraído, convencido de que tú, puff, te me escapas siempre cuando más te tengo cerca. Y lo que yo necesito es tierra firme contigo. Estoy perdiendo terreno bajo mis pies, una y otra vez voy pa' abajo. Lunatica in Sentido Project z albuma Echoes. Urška, kako ti gledaš na slovensko glasbeno sceno in prizorišče danes? Jaz mislim, da imamo v prvi vrsti ogromno odličnih umetnikov v glasbi. Sama bolj spremljam našo džezovsko sceno ali pa konc konca tudi posameznike, ki zelo široko žanrsko ustvarjajo, manj pa spremljam neko pop glasbo, neki, ali pa te mogoče stvari, ki so pri nas širše obiskane. Tako da zato lahko govorim bolj za to, kar je meni blizu, zato kar mi je ljubo in si bi nedvomno želela, da bi se mogoče malo popravilo to stanje pri nas, sploh v smislu obiskovanja koncertov. No. Želela bi si videti bolj prisotne slovenske umetnike, glasbenike, ki zelo dobro delajo, pa včasih ni prostora za njih v programih. Ne. Mislim, da bi mogli biti tudi tako, no, selektori, producenti, organizatori mečkan bolj ponosni na to, kar dejansko nastaja pri nas in je kar velike in lepe teže in konc konca tudi inštrumentalistov in izvajalcev imamo ogromno in ogromno dobrih, tako da ja, če se le da, grem na koncert.
Imate člani zasedbe še kakšne druge usporedne projekte? Jaz imam en kup projektov, moram povedati, ker kot plesavka, koreografinja delam tudi seveda gledališke projekte, tako da tukaj mogoče glih v tem obdobju, v teh dneh gostujeva na različnih odrih, Ptuju, Velenju, Novem mestu in Ljubljani s predstavo Tam v vrtu z igralcem, dramskim igralcem Domnom Novakom, s katerim v bistvu so zasnovala zvočno gibalno predstavo. Se pravi, cela moja praksa se nekako ukvarja s tem raziskovanjem zvoka. Ne? Se pravi, ali se ukvarja zelo s kompozicijo in glasbo, ali pa z zvokom v nekem širšem pomenu. No? Tako da to je predstava, ki vleče zvoke iz narave, ki nekako odpira ta pomen prisluškovanja naravi, povezanosti z okolico in je zelo neobremenjeno raziskovanje vseh zmožnosti, no? Med nama, preko igre poteka. Tako da, ja, to je mogoče najbolj aktualen projekt, ki ga lahko izpostavim, je pa tukaj tudi to, da čez dober teden sledi tudi drugi oziroma tretji koncert, tretji dogodek v tem letu v ciklu Noche de Tablao, to je cikl sodobnega flamenka, ki se inspirira sodobnim flamenkom in ponuja različne dogodke, bodi si glasbene ali pa uprizoritvene in v njem bo tokrat 7. novembra v klubu Cankarjevega doma svoje delo predstavil Jošt Lampret, izjemni basist, v njegovem projektu nastopava tudi jaz in pa Nino Moreškič, pridružuje se nam še Matija Krečič na violini. V decembru pa sledi koncert Juan Fea Pereza, Prohibido el toque, se pravi prepovedano igranje, kjer bo gostja zelo vrhunska plesavka Karen Lugo. To se bo tudi zgodilo v klubu Cankarjevega doma. Album je bil nominiran za Latin Grammyja in zaradi tega je moja posebna čast in zadovoljstvo to, da jih imam priložnost tukaj gostiti. Album Ekos je svež izdelek, sedaj je med poslušalcem. Je že kaj novega ustvarjalnega zagona? Glih smo začeli s Ekosom, ne? Tako da jaz mislim, da zdaj prihaja to obdobje, ki je treba mečken požet sadove truda. Se mi zdi, da vse prevečkrat smo nekako potisneni v to mečken hiperprodukcijo tega, da nekaj narediš, blazno matraš za to in potem že skočeš na naslednjo zadevo, pa bi si želela, da bi uspelno nekaj širšega ali pa mogoče malo težjega, prizemljenega dosežiti s tem, kar smo do zdaj naredili. No? Tako da mislim, da Ekos bodo odmevali še nekaj časa. Bo pa še ena odmevala, in sicer Solo Andar. Kot si mi predajala, to tudi prva skladba, ki ste jo lansirali, podprta z videom. Tako. Solo Andar ni sicer prva skladba, ki smo jo nekako posneli in za njo objavili še video, to je bil v bistvu Volver. Solo Andar pa je nastal v času korone, ko seveda je bilo treba mečken drugač premisliti o tem, kaj se dela, kaj ti nastopati se ni dalo. Ne? Tako sva s Tadejem Kamplom preživela nekaj časa v zaprtosti, on je predložil idejo, jaz sem zato napisala tekst in tako je nastala Solo Andar, ki pomeni samo hoditi, hoditi naprej, nekako odlagati bremena, ustrajati pri tem, kar te inspirira in navdihuje in se ne preveč omejevati z okviri. Zato gremo naprej. Urška, članica Sentido Project, hvala, da si bila gostja, oddaja Radioaktivno ter uspešno in čim bolj delamo naprej. Najlepša hvala. Poder andar.
las luces al pasar coloreando el horizonte donde se divisa el mar por el puente de los sueños. Subo al desván de lo pasado, presente, busco el afán, ya no me paro ni freno, me echo a correr para fundirme en mis miedos, mis fantasmas me quieren. Urška Centa iz zasedbe Sentido Project in poslušate oddajo Radioaktivno.